Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Za nami je pester zadnji septembrski teden, tudi zaradi obiska vlade v Zasavju. Prišli so domala vsi ministri s predsednikom vlade na čelu in obiskali vse štiri zasavske občine. Zato je tudi vsebina nocojšnje oddaje v veliki meri namenjena njim. Nocoj izpostavljamo, ministri zelo dejavni na obisku v naši regiji. V mestnem muzeju Litija obisk ministra za kulturo dr. Vaska Simonitija. Kmetijski minister dr. Jože Podgoršek obiskal Konjšico. Na gradu Bogenšperk svečano odprli razstavo Valva Zorjana. V ponedeljek in torek se je v Zasavju ogromno dogajalo, saj je v sklopu obiska vlade v Zasavju zasavske občine obiskalo kar nekaj ministrov. Poglejmo, katere ministre so gostile zasavske občine. Županja Jasna Gabrič z ekipo je sprejela ministrico za Slovence v zamejstvu in po svetu doktorico Heleno Jaklič, ministra za razvoj in evropsko kohezijsko politiko Zvonka Črnača, ki si je na oše Ivana Cankarja Trbovlje z ravnateljico šole ogledal urbane vrtičke. V sklopu obiska ministra za zdravje Janeza Poklukarja pa sta potekala kar dva delovna sestanka. Minister za obrambo Matej Tonin pa je obiskal PGD Trbovlje mesto. O aktualnih temah se je županja pogovarjala z ministrom za javno upravo Boštjanom Koritnikom. Ekipa občine županjo se je sestala tudi z ministrom za okolje in prostor Andrejem Vizjakom, minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivavšek in direktor zdravstvenega doma Trbovlje Denis Tomše pa sta na informacijski točki oziroma stojnici nagovorila vse prisotne. Županja občine Trbovlje se je sestala tudi s predsednikom vlade Janezom Janšo. Hrastniški župan Marko Funkel je v okviru vladnega obiska zasavske regije gostil ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravka Počivavška ter državnega sekretarja v kabinetu predsednika vlade Marjana Dolinška. Srečanje je potekalo v steklarni Hrastnik. Predstavljeni pa jim je bil projekt OIC Steklarna TKI Hrastnik. Srečanje z vladno delegacijo ministra Andreja Vizjaka je potekalo na lokaciji Regijskega centra za ravnanje z odpadki v Zasavju Ceros, kjer so ga opozorili na problematiko vodotokov in plazov. No, že dan pred torkovim vladnim obiskom pa je Hrastnik obiskal minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec, beseda pa je tekla o infrastrukturnih investicijah. V Zagorju sta ministrica doktorica Helena Jaklič in minister dr. Vasko Simoniti obiskala Rudarski muzej. Slednji pa se je tako kot minister Janez Cigler Kralj srečal tudi z zagorskim županom Švaganom. Minister Boštjan Koritnik se je srečal z načelnikom upravne enote Zasavske statistične regije. Minister za kulturo dr. Vasko Simoniti je v torek v sklopu obiska vlade v Zasavski regiji obiskal mestni muzej Litija. Zanimanjem si ga je ogledal in po ogledu izrekel pohvalo za dobro opravljeno delo in predvsem za trud vseh, ki se s to pomembno kulturno inštitucijo ukvarjajo. Torej, vtisi so ugodni, dobri, torej, bil sem seznanjen z vsebino kulturnega centra, kako deluje vsako leto in čez leto. Ne glede na COVID bolezen, ki je prizadela vse in vsakogar, moram reči, da sem bil navdušen nad prezentacijo tega dejavnosti tega doma, ki je seveda v silnem pogonu, da tako rečem, in odgovarja na vse izzive in nagovarja tudi vse generacije v tem, tako v Litiji kot v širšem območju. Ministru smo zastavili tudi vprašanje, kako bo v prihodnje sofinanciranje medijev s statusom posebnega pomena, katerega ima tudi naša televizija, na kar je odgovoril. Torej, v nobenih spremembah, torej, mi, kot vem, je v tej zasavski regiji komisija nagradila dva medija, nagradila ali prepoznala njuno dejavnost. To je stvar, kako bi rekel, neke transparentnosti in dela komisije, ki je seveda ocenjevala vloge in na podlagi teh se je tudi tako, kot se je odločila. Zaenkrat ne vidim nobenih sprememb, mislim, da je treba medije seveda podpirati, vendar tiste, ki to zaslužijo in svojo vsebino odgovarjajo izzivom, ki jih predložijo v komisiji v pregled. Moram reči, da je bil obisk zelo prijeten, minister je tudi zelo prijeten sogovornik. Kaj nam je obljubil? V bistvu smo si najprej pogledali kulturni center in pa muzej.
Povedali smo mu, da pravzaprav čakamo tudi na neke investicije, ki jih bomo morali pač urediti v obeh stavbah, ker so dejansko res že stare. Vemo, da ima Ministrstvo za kulturo razpise, da so bili tudi objavljeni že v letošnjem letu. Moramo pač mi pa tudi te investicije predvideti v načrtu razvojnih programov in potem bomo lahko tudi kandidirali. Jaz verjamem in upam, da bomo to tudi storili. Potem smo se pa dotaknili tudi Plečnikovega spomenika, glede na to, da se občina Litija pripravlja, da bi ga obnovila in smo pač tudi povprašali ministra, če so sredstva na voljo, seveda tudi na ministrstvu, in nam je obljubil pomoč. Mi bomo seveda to z vsemi rokami zagrabili in verjamem, da bomo res dobili tudi sofinanciranje pri tej sanaciji tega spomenika. Zelo aktiven je bil tudi minister za kmetijstvo dr. Jože Podgoršek. Obiskal je več lokacij v vseh zasavskih občinah, med drugim tudi kmetijsko posestvo Grmače, ki deluje v sklopu kmetijsko-gozdarske zadruge Litija, in kmetijo Janeza Beja na Konšici. Pogovori so v veliki meri tekli o novi kmetijski strategiji za prihodnjo kohezijsko perspektivo. Na Konšici si je ogledal hribovsko kmetijo, ter se tudi tukaj zadržal v daljšem pogovoru. Današnji dan smo seveda začeli že zgodaj zjutraj na ogledu prve kmetije, biodinamične kmetije, ekološke kmetije v občini oziroma v kraju Izlake, torej občina Zagorje ob Savi. Potem smo nadaljevali z vladnim delom in sedaj nadaljujemo tudi z obiskom nekaterih kmetij in tudi tržnice v Hrastniku. Namen tega današnjega obiska je seveda spoznavati slovensko kmetijstvo. Pa ne bom rekel, da ga ne poznamo, ampak vendarle je v tem času, ko pripravljamo strateški načrt za novo programsko obdobje, izjemno pomembno komuniciranje z našimi ključnimi deležniki, s kmeti, s kmetijami, prepoznati težave, ki dejansko na teh kmetijah so, izzive, ki jih morajo vsakodnevno premagovati, zato da lahko obdelujejo ta zemljišča in ne nazadnje, da ohranijo Slovenijo lepo in obdelano, in tudi tej kmetiji, kjer smo sedaj, na kmetiji gospoda Beja, lahko res iskreno čestitamo za to njihovo delo, za ta trud na teh brežinah, ker dnevno izvajajo kmetijsko dejavnost, ki zagotovo ni lahka, predvsej teh površin tudi ročno kosijo in še vedno ohranjajo torej to obdelanost in poseljenost našega podeželja. Ja, od obljub ne bi želel govoriti, ker bom rekel, tudi ni vse odvisno od ministra. Je velik krog, tudi na koncu vlada in še mogoče poslanci in tako naprej. Je pa predvsem eno, ne, da je treba resnično jasno povedati, da je Slovenija raznolika, da imamo ogromno OMD-ja, ampak ne OMD-ja, res tega težko dostopnega kmetijstva oziroma težkih obdelovalnih pogojev, katere imamo po celi Sloveniji, ne samo na, ne vem, kako naj rečem, na Koroškem in Tolminskem, ali pa zelo radi so nekoč govorili v Halozah. Tudi v osrednji Sloveniji, tudi v Zasavju imamo težke obdelovalne pogoje in tu, če ne bo ministrstvo in seveda na koncu vlada prisluhnila, se bojo resnično kmetije začele opuščati in ne samo opuščati, tudi praznile se bojo te kmetije in prebivalstvo se bo selilo v dolino. Vsekakor, glede na to, da z ministrom dobro sodelujemo, dobro razpravljamo, konec koncev sem tudi predsednik sveta za OMD, ki je posvetovalno telo ministra, tudi na teh sestankih resnično imamo zelo poglobljene teme, razprave in jaz upam, da bo večina teh razprav, ki so resnično argumentirane, in tudi iz akademskih sfer, da bodo v novem strateškem načrtu upoštevani. Regijski obisk vlade se je zaključil na javni tribuni o razvoju zasavske regije v Delavskem domu v Trbovljah, kjer so zbrani ministri s predsednikom vlade Janezom Janšo na čelu odgovarjali na vprašanja prisotnih. Poglejmo, kaj je o vladnem obisku povedal predsednik vlade. Posnetek celotne javne tribune si lahko ogledate tudi danes ob 21. uri na naši televiziji. Zdaj, danes, ko smo bili na nekaterih krajih oziroma
podjetjih in ustanovah. Na, ob tem obisku smo naleteli tudi na stare slike iz leta 2006, ko je bila pred 15 leti vlada v kompletni sestavi tudi na obisku v tej regiji. No in jaz sem jo takrat zraven, moram reči, da po 15 letih tukaj se vidijo mnoge razlike, ne, so pa nekateri problemi še vedno enaki. Vidimo tukaj dva problema, ne, ali pa dva počrto, dva ključna kazalca, ki pač nakazujeta tudi okvir vseh ostalih problemov. Ne. Se pravi, v regiji je skoraj 10 000 več delovno aktivnih ljudi, kot je delovnih mest in se morajo pač voziti drugam. Večina problemov vezanih na infrastrukturo oziroma na prometno infrastrukturo, ki smo jih danes poslušali, ne, je natančno enakih kot pred 15 leti. Če bi ta podatek drugi bil drugačen, bi verjetno tudi tisti prvi podatek bil drugačen, ne, ker vemo, da je bilo kar nekaj interesa za velike investicije. Tudi v Zasavju pa se pač investitor ni odločil, predvsem zaradi tega, ker ne, je recimo, avtocesta je na zemljevidu blizu, v minutah je pa pač daleč. Ne. In se vemo, kaj to pomeni. No in drugi tak sklop problemov, ki je po 15 letih praktično enak ali po veliki meri enak, je dolgotrajna oskrba, varstvo starejših in tako naprej. Tukaj se tudi v 15 letih veliko ni premaknilo. Ne. Po drugi strani pa moram reči, da smo še posebej v mnogih podjetjih, ki smo jih danes obiskali, našli popolnoma drugo sliko kot pred 15 leti. Ne. Bistveno boljše rezultate, več optimizma, nove programe, zadeve v špici, ne samo slovenske, ampak tudi evropske in svetovne konkurenčnosti, tako da mnogi potencijali pa so se izkoristili in tudi življenjski standard, kot kaže statistika, v vseh občinah se je v tem času pač povečal. Takole pa je okrog 600 ljudi vzklikalo na torkovem protestu. Pred delavskim domom v Trbovljah so protestniki pokazali, da zahtevajo odstop trenutne vlade in da nasprotujejo pogoju PCT. Peli so slovensko himno ter imeli piščalke in transparente. Večina protestnikov je mirno izražala svoje mnenje, nekaj pa se jih je vedlo neprimerno, agresivno in žaljivo. V centru Trbovelj so za mir in red skrbeli policisti policijske postaje Trbovlje, skupaj s pripadniki posebne enote policije ter vodniki službenih psov. V kulturnem centru Delavski dom Zagorje ob Savi je v ponedeljek potekal posvet o kohezijski politiki z naslovom Z evropskimi sredstvi razvijamo regije, kaj prinaša novo obdobje izvajanja kohezijske politike. Z državno sekretarko službe vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko, magistro Moniko Kirbiš-Rojs. Ob obisku vlade Republike Slovenije v regiji Zasavje smo v sodelovanju z inštitutom dr. Antona Korošca in pa z regionalno agencijo Zagorje ter občino Zagorje organizirali današnji posvet o pomenu kohezijske politike. Z nami so bili zasavski župani, gospodarska zbornica, podjetja in pa drugi predstavniki. Predstavili smo v bistvu razpoložljiva evropska sredstva za naslednjih 10 let, torej praktično do leta 2029 in pa razpise, ki so prijaviteljem projektov na voljo v okviru tega obdobja. Kot je povedala Kirbiš-Rojsova, se bodo ukrepi predvideni v operativnem programu za izvajanje evropske kohezijske politike smiselno dopolnevali, saj si tako Evropska komisija kot Slovenija želita povečati učinke ukrepov na državljane. V okviru načrta za okrevanje in odpornost bo Slovenija koristila nekaj manj kot 1,8 milijarde evrov nepovratnih sredstev in dobrih 700 milijonov posojil, na voljo pa imamo tudi 3,2 milijardi kohezijskih sredstev. Tukaj pa so še dodatna sredstva iz sklada za pravični prehod v višini 235 milijonov, ki bodo namenjena za Zasavju in Savinjsko-Šaleški regiji, je pojasnila državna sekretarka.
Moravški občinski svet je na svoji 16. seji, ki je bila v sredo, z veliko večino glasov na predlog župana dr. Milana Balažica sprejel protestno izjavo ob nezakonitem vrtanju Geološkega zavoda Slovenije, ki ga je naročilo podjetje Termit. Tako se je občinski svet odzval na številne proteste občanov, ki so protestirali proti vrtanju v Moravški dolini brez vseh ustreznih dovoljenj in na kmetijskih zemljiščih izven obstoječega pridobivalnega prostora. Občinski svetniki so sklenili, da dokler Termit krši zakonodajo, mu država ne sme podaljšati ali podeliti nobene nove koncesije. V občini Moravče so se občani že pred 15 leti z referendumom odločili za prepoved dovažanja industrijskih odpadkov in za čisto okolje. Vse slovenske vlade odtlej svojo dejansko protiokoljsko politiko in poklekanjem pred izsiljevanjem podjetja Termit kršijo temeljno ustavno pravico ljudi do čistega in zdravega okolja. Na gradu Bogenšperk je bila v sredo novinarska konferenca ob odprtju nove stalne muzejske razstave o življenju in delu največjega slovenskega polihistorja Janeza Vajkarda Valvazorja. Zasnoval in realiziral jo je javni zavod Bogenšperk, ki v zadnjem obdobju uspešno stopa po poti razvoja tega grajskega bisera in tako ohranja in širi vedenje o nekdanjem lastniku tega bisera grajske arhitekture pri nas. Avtor vsebinskega dela razstave, dr. Jernej Kotar. Z mojega vidika je to definitivno dejstvo, da smo zdaj končno na enem mestu zbrali vse znanje, vse vedenje o Valvazorju, se pravi, imamo nekak urejen sprehod obiskovalca od začetkov, torej, ko vstopi v grad, zdaj najprej zve nekaj o zgodovini gradu, se sprehodi skozi razstavo Kranjska, v kateri spozna Valvazorjevo domovino, no, nadaljuje pa potem v sobo, kjer je predstavljeno življenje na Kranjskem, torej vsi družbeni sloji, običaji, ljudske noše, skratka vse, kar je obdajalo Valvazorja in kar je on v svojem delu Slavojevodne Kranjske tudi zelo natančno popisal. Namreč vse, kar je tam opisanega na panojih, pravzaprav bazira na njegovih lastnih opisih. No, tu smo tudi zajeli vse najnovejše podatke oziroma znanje, ki ga imamo o njegovem zasebnem življenju, zlasti o izvoru, o rodbini, družini, potovanjih, se pravi njegovi življenjski poti in pa konec konca tudi današnjemu potomstvu, za katerega se je šele pred nekaj leti izkazalo, da obstaja, kajti stoletja se je mislil, da je njegov rod izumrl. No in pa seveda v tem prostoru, kjer smo sedaj, kjer je predstavljeno njegovo znanstveno delo, se pravi, zdaj imamo končno pregled nad njegovim celotnim znanstvenim delom v obliki muzejske razstave, namreč določenih vsebin, kot je recimo predor na Ljubelju, v dotedanji muzejski postavitvi ni bil vključen. Finančna vrednost celotnega projekta se bo približala skladno s finančnim načrtom, ko bo zaključeno. Poudarjam, da je sama zbirka zasnovana tako, da se bo še dopolnjevala, kar mi je še posebej všeč, saj se dosti krat zgodi, da so koncepti muzejskih zbirk postavljeni tako, da je enkrat za vselej. Zbirka se bo pa zagotovo še dopolnjevala s posameznimi eksponati in računamo, da bo končana v letu 2022 in celotna vrednost bo po načrtih. Zaenkrat kaže, da smo na dobri poti, ne bomo presegli 60 000 evrov. Poleg lastne realizacije velik delež odpada na samega ustanovitelja in sicer dobra tretjina te vrednosti, 15 000 pa je bil finančni prispevek Ministrstva za kulturo, ki je sredstva odobrilo v letošnjem letu. Vsi trije prostori, ne samo ti trije, še dve dodatni zbirki, ki tudi danes sta uradno predani namenu, čeprav sta na ogled že saj prva več kot eno leto. V vseh teh prostorih je bila izvedena kompletna obnova, zamenjane vse inštalacije, ogrevanje, vse, kar je bilo potrebno sanirati, tako stene, stropovi, obnova lesenih podov, tako da lahko rečemo, da na nek način stopamo v nove prostore. Javni zavod Bogenšperk vabi na odprtje razstave likovnih del akademskega slikarja Gregorja Partnekerja, ki bo v sredo ob 18. uri v galeriji na gradu Bogenšperk. Umetnik je odličen krajinar, njegova platna vabijo nazaj k naravi, njegove krajine so skrivnostne, a polne atmosfere, barv in občutkov. Vsekakor vredno ogleda.
Zavarovalnica Triglav po neurju, ki je v sredo zvečer zajelo Slovenijo, zavarovance spodbuja k prijavi škode na daljavo. Oškodovanci lahko škodo na daljavo prijavijo na spletni strani triglav.si ali preko mobilne aplikacije Triglav Asistenca. Na voljo sta jim tudi digitalna poslovalnica i.triglav in 24-urna dežurna brezplačna telefonska številka 080-555-555. Za pomoč pri oddaji škodnega zahtevka se zavarovanci vedno lahko obrnejo tudi na svojega zastopnika ali najbližje predstavništvo oziroma območno enoto zavarovalnice. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.